pomembno obvestilo pri tekmo, pomembno obvestilo in sicer naši so se ključi z zelenim obeskom, črni ključ in pa še dva manjša ključa z obeskom tvojega imena niso imeli. Torej zelen obesek tvojega imena niso imeli, na vip tribuni lahko prevzamete ključ. Začela se je tekma 23. kroga med ekipama Ašek Bravo in Drava Ptuj. Razveljavljen zaradi prepovedanega položaja. Bravo, NK Drava, 2:1.